Agencija Republike Slovenije za okolje za danes ni izdala vremenskega opozorila, saj je dež zjutraj ponehal po vsej državi. Zapisali so, da lahko pride do razliva na območjih kraškega zaledja Krke, Ljubljanice in Kolpe. Zapeljali smo se v občini Straža in Dolenjske Toplice, kjer smo posneli narasli Krko in Sušico. A kot že rečeno, tokrat brez večjih posledic in škode. V naslednjih dneh bo vreme bolj prijetno.